Naj vseeno povem, da vas toplo pozdravljam v Muzeju in galerijah mesta Ljubljane. In sicer ob naši razstavi Sebastija Salgada Geneza. In ob tej razstavi, ki ni navdihnila samo našega muzeja, ampak tudi vse obiskovalce do sedaj in res smo veseli, da je že požela velik odziv, smo se odločili, da ne bomo prinesli samo Salgadovo lepoto in misel vsem, ampak da bomo poskušali razstavo obogatiti tudi slovensko mislijo, ki nekako nas uvršča v to družino, ki je mar, kako danes živimo na tej zemlji. Salgado je seveda tisti, ki nam je tukaj lahko v navdih. Imamo pa Slovenci tudi kakšnega med nami, ki nam lahko daje naš lastni navdih. In eden tak je po mojem skromnem mnenju tudi Tone Komad. Človek, prej sva se pogovarjala, kaj bi bilo tisto, kar je zanj najbolj značilno. Pa je rekel, jaz sem raziskovalec, pa človek, ki gledam na stvari zdravo pametjo. Skratka, razumem, da smo ljudje sestavni del skupnosti, v katerem pa nismo sami. In podobno, kot lahko v Salgadovem delu pravzaprav občutimo to skrb za sobivanje na tem planetu, lahko v Tonetovih knjigah doživimo to skrb tudi za naš košček zemlje, bi rekla, za Slovenijo. In danes nas bo popeljal v svoj pogled, kako bi pa lahko tukaj živeli, pa bi dejansko nam bilo vsem bolje. Skratka, skrbeli bi tako za skupnost, kot za okolje. Naslov predavanja je lokalna ekonomija kot izhod iz globalne krize. Sliši se obetavno in navadno je tako, da majhni koraki, ki jih delamo vsi, pripeljajo ponavadi do velikih razdalj. Začel bi z mislijo, ki je meni vedno bila kot neka spodbuda v mojem delu, torej mislijo Alberta Einsteina, ki je že pred več kot pol stoletja napisal, da je zavest, ki je ustvarila probleme tega sveta, ni sposobna teh problemov rešiti. Če gledamo sedanji svet, vidimo točno antitezo tega, kar je Einstein dal kot neko dediščino nam. Torej, vse te elite ali pa vse te moči družbene, ki se nahajajo na planetarni pa globalni ravni, naredijo vse, da nas obdržijo na mestu, da se nič ne spremeni, skratka, da ostane nek status quo. Da bi ta referenčni okvir, ki je nam je vedno usiljevan in posiljevan preko množičnih medijev, politikov ali ekonomistov ali pa teh elit, kot se jim reče, presegli, moramo razbiti ta referenčni okvir, torej s tem, ko bomo razbili, bomo dobili širši vpogled v dejansko dogajanje in jasno s tem tudi se približali rešitvi teh velikih vprašanj, ki tarijo sodobno civilizacijo. Torej, naše današnje srečanje ne bo nek ekonomističen diskurs, ampak bo enostavno izlet v neko novo kozmologijo, neko novo paradigmo, ki nastaja, pa se morda tudi ne zavedamo, da je že okrog nas in tudi v nas samih, samo še nismo za dostni meri artikulirali. Da bi lahko ta referenčni okvir podrli, bi želel eno stvar povdariti, da je pomembno preseganje tega načina razmišljanja, kot nam je bil nekako indoktriniran zadnjih 350 let z znanstveno revolucijo, torej ta empirični, redukcionistični in v zadnji inštanci materialistični pogled na življenje in planet in človeško družbo. Ta meč, ki ga je izvlekel Descartes, res intenza, res ekstenza za ambicijo, da bo človek objektivno proučeval svet, nekako te zakone razvozlal, dekodiral in potem jasno s pomočjo teh zakonov
preurejal svet po svojih zamislih, je bil nadgrajen z Newtonovo fiziko, ki je še danes prevladujoča v našem vsakdanjem življenju. Jasno, da ima velik uspeh na tem materialnem področju, glede materialne proizvodnje in tako naprej. Samo čim se premaknemo iz tega vulgarnega materializma v neke širše dimenzije, ali mikrokozmosa, ali makrokozmosa, ali pa tudi naših vsakdanjih življenj, zgubimo trdna tla pod nogami. Gre za torej preseganje percepcije tega sveta. Zdaj pa lahko te referenčne okvire približno malo načeli, bi rad povedal neko stradavno zgodbo, ki izvira iz Indije, verjetno jo poznate ali pa ne, nič hudega, imenuje se zgodba o 18. slonu. Ta zgodba nam govori, kako na en drugačen način razmišljanja lahko rešimo tudi najtežje probleme, ki se postavljajo pred človeštvom. Zgodba gre pa takole. Živel je mož, ki je imel 17 slonov, in ko je umrl, je pač v poroki teh 17 slonov zapustil trem svojim sinovom. Ko so sinovi odprli to poroko, je v njej pisalo takole. Najstarejši dobi polovico teh slonov, drugi najstarejši tretjino in najmlajši devetino. Jasno, da številka 17 je bila nedeljiva z polovico ali pa s tretjino in nastal je problem. In ker so se fantje radi imeli, torej bratje, ne, so v izogib spora ali pa špetera, kot mi rečemo po domače, šli k modremu možu, da jim pomaga rešiti ta problem delitve te dediščine. Modri mož je poslušal njihovo zgodbo in je rekel takole. Lejte, jaz imam pa enega slona, dajmo ga zraven. In jih bo skupaj 18. Tak je zdaj razdelite po tem ključu. 18 deljeno z 2 je 9, deljeno z 3 je 6, deljeno z 9 je 2. Skupaj 17. Dedičina je bila izpolnjena in fanti so si delili te slone v tem ključu in enega vrnili nazaj modremu možu. Torej vidimo, da en drugačen način razmišljanja lahko reši tudi na prvi pogled nerešljive probleme tega sveta. Zato se vrne na tisto izhodišče od Alberta Einsteina, ko je, kot sem rekel že, da zavest, ki je ustvarila te probleme, ni sposobna teh problemov rešiti. Torej ramo novo zavest bivanja, novo kozmologijo, novo paradigmo, ki bo presegla stanje, v katerem smo danes. Zdaj, če gledamo sporočilo recimo znamenitega zgodovinarja in filozofa Oswalda Spenglerja, verjetno ste brali ali pa ne, ne vem, njegovo fenomenalno dosti debelo knjigo v dveh delih, Zaton zahoda, on je uporabil to krožno metodo rezoniranja. In je prišel do presenetljivih napovedi, torej že leta 1923, je natančno napovedal dogodke danes. Presenetljivo, torej pred skoraj 100 leti, ko beremo njegovo knjigo, v tem delu, ko opisuje sedanji čas, dobesedno smo presenečeni, kako ta pogled, ki je krožen, ki ni linearen, kjer nimamo tega niza vzrok posledica, razpira perspektive, ko tolmačimo določena dogajanja v družbi. Zdaj, če gledamo današnja krizna dogajanja na globalni ravni, bi želel začeti z verjetno vam vsem znanim stavkom, ki ga je Henry Kissinger napisal leta 1974, ko je izjavil takole. Kdor ima nadzor nad nafto, ima nadzor nad državami. Kdor ima nadzor nad hrano, ima nadzor nad ljudmi. In kdor ima nadzor nad financami, ima nadzor nad celim svetom. Torej, Možakar je že toliko let nazaj natančno povedal scenarij globalizacije. Mi takrat nismo vedeli, kaj je v ozadju, kam ta scenarij pelje, dokler nam nismo začeli govoriti o čudovitem svetu, ki bo globalno, kjer bo globalna vas, kjer bomo vsi rajali, veselili, uživali dobrobiti razvoja, napredka, skratka o neki globalni veseljaški vasi. Zdaj, če gledamo, kaj se je izrodilo iz tega, lahko ugotovimo samo eno ključno stvar. Kdo se je globaliziral? Velik kapital pa kriminal. Kar je pa isto. Mene bistvene razlike ni, kajti metode obeh so
zelo analogne. Morda imajo eni Armani obleke, drugi pa lederjakne, ampak to ni bistveno glede na cilje, ki jih te dve skupini dosegata na globalni ravni. Torej vidimo, da od teh obljub globalizacije so nam ostali samo veliki globalni problemi, katere, če smo preživeti, pa si postaviti nekako varno prihodnost, jih moramo začeti lokalno reševati, torej postaviti v bistvu lokalne parametre preživetja v izogib temu, da se ne ponovi tisto, kar se je 2008 ponovilo za finančno globalno krizo, ki je padla popolnoma nepričakovano, z posledicami, ki jih še danes čutimo. Zdaj, če gledamo ta krizni paket, ne, pa rečemo, da je številka ena ekonomska kriza, lahko rečemo finančna, ekonomska, gospodarska, karkoli, s tem bomo hitro upravili. Vi dobro veste, da je ta kriza umetno narejena, da je to v bistvu en projekt, ki je bil speljan, da gre za največjo krajo v zgodovini zahodne civilizacije. Skratka, da je koncept te ekonomije, če zdaj soočimo ekonomijo pa ekologijo, sem vesel, da je nekaj biologov vmes, ekologija je veda v našem domu. Ekonomija pa veda o gospodarjenju v tem domu. In paradoks tega, te dihotomije je ravno v tem, da imamo, da so na nasprotnih bregovih iste reke. Torej imamo neka znanja ekološka, torej kako funkcionirajo ekosistemi, kako je to potekalo skozi evolucijo življenja na planetu, po drugi strani imamo pa neko ekonomijo, ki nekako ne podpira teh znanj, ampak je roparska, predatorska, kompradorska, konkvistadorska, kako rečemo. Torej imamo eno ekonomijo, ki temelji na temeljih, ki so protievolucijski. Podarjam, gre za koncept neomejene rasti. Dobro veste, da neomejena rast ni v nekih stabilnih okvirih nekih ekosistemov, ampak je slejko prej prije do zrušitve takega sistema, kar bomo kasneje videli, ko bom par podatkov povedal o sistemski teoriji in pogledu sistemske teorije na človeško civilizacijo. Torej, koncept neomejene rasti, v naravi ga ni. Ali pa morda en eksces, ki se hitro konča. Edina primerjava, ki je nam pred očmi v tem trenutku, je primerjava z rakavim tkivom, kajti rak je tisti, ki ima koncept neomejene rasti vgrajen. In vemo, kam pelje ta koncept neomejene rasti. Torej, pelje v, ne samo v umor gostitelja, kot si ponovat predstavljamo in se nam zaključi ta zgodba o raku, s tem, da pacijent ali pa bolnik umre zaradi rakavega obolenja, ampak vodi do samomora tega tkiva, kajti s tem, ko si rakavo tkivo ubije substrat preživetja, naredi tudi samomor. Zato koncipirati ekonomijo rasti na človeško družbo pomeni najmanj, kar lahko rečem, mečkam bolj zakomplicirano samomor človeštva, ki se lahko konča samo jasno koncept neomejene rasti na planetu, ki je omejen. To vsak otrok v vrtcu ve, da ne moreš neomejeno velik balon napihniti v eni sobi, ker so te stene nekako prostor omejujejo. Jasno, nam pa nenehno producirajo neumnosti v konceptu obnove rasti, neomejene rasti in tako naprej. Torej na planetu, ki je omejen. To je direktno vodi v svetovno vojno za vire. Kakšen bo konc te vojne, si lahko vsak po svoje scenarij naredi. Dejstvo je, da je ekonomija rakavega tkiva, torej koncept rakavega tkiva, je tudi evolucijsko neznosen, nespremljiv in samomorilski. Torej, rabimo ekonomijo, ki bo prenašala naša odkritja pa o delovanju ekosistemov, kajti narava, veste dobro, da je preko 100 milijonov let preigravala vse rešitve optimalne, in mi imamo to knjigo odprto nenehno pred svojimi očmi. Naša naloga je samo, da se učimo z te knjige narave, ki nam je razprta, in da te izkušnje evolucijske, ki verjente, vsi dobro vemo, da so preigrane skozi težke pogoje preživetja življenja na planetu, prenesemo na človeško družbo. Torej, v ekonomiji je rešitev uskladitev znan o delovanju ekosistemov, o evoluciji planeta, o življenju tega planeta in prenostih znan na samoorganizacijo človeške družbe. To je edina rešitev,
Torej, ta paradoks te sodobne ekonomije je treba nujno preseči. Drugi aspekt krize je energetska, če lahko te krize tako rečem. Torej, bomo tako naredili pol prehod naprej in zato bom pri energiji začel s to naftno dobo. Jaz sem prej omenil Kissingerjev stavek, kdor ima nadzor nad nafto, ima nadzor nad državami, kdor ima nadzor nad hrano, ima nadzor nad ljudmi. Torej, prva stopna realizacije te zamisli je bila povezava pridelave hrane z nafto. S tem je bila narejena kompozicija, ki je hrano povezala z energijo, z naftno energijo. S tem jasno so se pa tiste korporacije, ki so prej obvladovale naftni trg, globalni, razširile še na nadzor nad hrano. Torej imamo prvi korak narejen, hrana in nafta pod isto pokrovko in ta prehod iz sončnega kmetovanja ali pa kmetovanja na sončni pogon, ta tranzicija na naftno kmetovanje kot koncept industrijskega, veliko serijskega proizvodnega načina pridelave hrane. Prosim. Jaz bi samo rekel, da je Ford, tiste Tim Lizi, pred, ki je bil narejen v osnovi za alkohol, načrtoval zaradi tega, ker je rekel, da bojo pač kmetje sami pol lahko gorivo pridelovali in bo to avtonomno, ampak potem je prišel naftni lobby. Ja, ja. To je zelo lepo, v Corbett Report je na oddaja, ki točno to opisuje, kako so to pol počas prišibali, tako da je nafta zavladala. No, to je zanimiva stvar, ki kompletira pogled. Ja. Zelo, zelo skupaj z avtom je to električni narejen praktičen stroj. Tako, ja. Pa še to dodal, ker je glih Forda omenil, da je v bistvu Ford dobil zamisel za tekoči trak, ko je gledal mesare tako na tekočem traku razkosavajo govedino v Ameriki. Ne? In je to prenesel na avtomobilsko tovarno. Ok, mi gre sva pri Fordu. Vprašanje energije je vprašanje jasno tega prvega koraka povezave hrane z nafto in s tem jasno že prvi korak k koncentraciji velekapitala. Če zdaj še en korak naredimo naprej, pa ne se lotimo podrobnosti, torej hrana pa energija povezati skupaj v enoten sistem. Prehod iz sončnega kmetovanja, jasno to bila tako imenovana zelena revolucija, v kmetovanju od nas je to smatrano strani analitikov kot največja polomija zahodne civilizacije. Jasno, da ta koncept, ki ga nazirajo multinacionalke, temelji na agrokemični industriji, ki ima pa pet temeljev. Prvi temelj je težka mehanizacija, drugi temelj so monokulture, tretji temelj imamo, bom kar napisal MBK, kemična gonila, četrti temelj so semena, peti temelj so pa pesticidi. To so te pet temeljev industrijskega kmetovanja in kdorkoli od kmetov bi želel izstopati iz te norišnice, mora izstopati iz vseh tih petih točk, tih petih postulatov tega koncepta. Če enega spustimo, pade cel koncept in tudi posledica določenega posmeha tistih kmetij, ki so, niso tega poznali, so izstopale iz agrokemije, ne vedoč, da je treba izstopati iz celotnega paketa. Zdaj, če gledamo vse tole, teh pet točk, recimo težka mehanizacija, in če se spomnimo filmov, ki prikazujejo stanje v ZDA, recimo tam v 20-ih letih prejšnjega stoletja, vidimo te prve traktore na gosenicarje, ne? Torej v bistvu so to potomci tankov iz prve svetovne vojne, ki so jim sneli oklep in jih da uporabili za masovno fizično, torej tehnično mehanična dela na ogromnih površinah, kjer so rasle monokulture. Jasno, težka mehanizacija je uspešna v pokrajini, ki je uničena. Torej tam ni prostora za obmejke, žive meje, za neke ostanke gozdičkov ali pa gozdov, ampak tudi reke so uravnane v otočne kanale, ker ti vse to, kar bi bilo, je lahko napota težke mehanizacije, ko manevrira na tih velikih površinah. Jasno, da monokultura, to vsak biolog dobro ve, je v naravi nepoznana, v naravi praktično monokulture ni. Če gledamo en cvetoč travnik, kjer še ni polit z gnojenca, ker imamo še cvetnice na pogled,
Vemo, da je lahko na enem aru 50, 40, 50, 60 različnih vrst. In jasno, da narava v tem spletu življenja podpiraš samo življenje in nazaj v feedbacku vse te vrste med sabo v tej mreži življenja preživijo na en presežen način, ki mu lahko rečemo, da je simbioza, ki je bila kvaliteta celotne evolucije. Če gremo na koncept monokulture, smo ustvarili idealno gojišče za eksplozijo reproduktivnega potencijala škodljivcev. Ne, jasno, da so potem postane to, ta obilje hrane, pa ta številčnost škodljivcev neobvladljiva in moramo uporabiti kemično vojno proti naravi, torej pesticide. Pesticidi so otroci vojaške industrije, vemo, kakšni so bili bojni strupi v prvi svetovni vojni. Med prvo in drugo vojno so razvijale obe nasprotni strani, glavno na temelju živčnih strupov, pač to tehnologijo za poboj sovražnih vojakov. Zanimivo, da tudi nacisti, ko so zgubljali vojno, niso uporabili teh bojnih strupov, so jih pa potem prepakirali po drugi vojni v zanamene kemične vojne proti naravi, torej proti tem škodljivcem, ki so se razmnožili v monokulturah, ki so nenaravne. In če to seštejemo, vsi ti strahotni vložki energije, ki jih človek mora vlagati, da vzdržuje sistem, ki je protievolucijski, ki deluje proti načelom neke logike ekosistemov, to so ogromne energetske vložki, jasno, in ta koncept kmetovanja je popolnoma nerentabilen, brez državnih subvencij in tako naprej, ker vidimo, da te podpore tečejo, da bi sistem še zdavni razsul. Jasno, koncept kemičnih gnojil je postavil bila napaka velikega kemika prejšnjega stoletja Justusa Liebiga, ko je kot mladi raziskovalec pač naredil napako, ko je sežigal rastline in je gotovil, da večino elementov v pepelu predstavljajo dušik, fosfor in kalij in je rekel, ok, MPK je osnova za pridelavo, no in jasno začela se ta vojna za nahajališča svetovna tako fosfata kot nitratov, no in ker Nemci niso imeli dostopa do teh zalog mineralov na svetovni ravni, so ogromne denarje investirali v razvoj svoje kemije, tako da je že leta 1911 sta Bosch in Haber patentirala sintezo nitratov iz zračnega dušika in s tem dala vzgon vojaške industrije Nemčije od leta 1911 do 14, torej dovolj bilo 3 leta, da je Nemčija proizvedla toliko potrebnih vhodnih surovin za izdelavo smodnika, da je lahko vstopila prva svetovna vojna. Če naredimo en zoom tegale, vidimo, da je tako mehanizacija izvira iz vojaške industrije kot kemična gnojila, kot pesticidi in jasno, ko so te korporacije zaznale, da je ključ nadzora posedovanje semen, da posledovanje semen pomeni neko, če nek narod zgubi tradicionalne varietete kulturnih rastlin, ki so bile razvite v nekem kulturnem okolju, recimo pri nas, potem jasno se je začel koncept širiti v smeri patentiranja intelektualne lastnine, torej prisvajanja germoplazme za komercialne namene, ker vidimo, da je kar tekel zdaj zadnjih 40-50 let zelo uspešno in paradoks vsega tega je, da je na najbolj uspešni agrokemični nivi, torej če uporabljamo vse najnovejše dosežke agronomije, tak sistem doseže bioproduktivnost naravnih polpuščav, pa nič več, torej se nimamo s čim hvaliti. Da ne govorimo o katastrofalnih posledicah na biosfero, jaz ne uporabljam pojma okolja, ampak samo tehnosfero človeka ali pa biosfero planeta. Torej od, če samo tri glavne naštem, uničevanje rodnosti prsti, torej prst, druga točka vodni veri in tretja točka izguba biodiverzitete, kar so pa tudi trije temelji varnosti preživeta človeštva. Niso banke pa neke politične stranke, pa ne vem kakšne ideologije, ampak so, se vračamo na izhodišče. Torej, energija, hrana, ta povezava
se nadaljuje v četrtem kriznem polju, to je pa naše zdravje. Svet pretresa strahovita zdravstvena kriza. Pazite, ne gre za krizo sistema kot neke organizacije, kot neke inštitucije, v kateri se politiki prerekajo tudi pri nas, kako reorganizirati zdravstvo, kako ga na kjerkoli način sam organizirati. Gre za to, da smo pozabili izhodišča, na katerem temelji sam zdravstveni sistem ali pa zdravstvena ali pa medicinska znanost. Torej, če vas spomnim samo na reklo Hipokrata, naj bo hrana tvoje zdravilo, ali pa še eno, na katerega prisegajo zdravniki, novopečeni, bolje preprečevati kot zdraviti, vidimo, da sta obe ti načeli pozabljeni. Danes cel sistem temelji zaradi enostavno podaljšanja te nadvlade, kajti energija, povezava energije pa hrane kot industrijsko kmetijstvo se nadaljuje v zdravstveni sistem. Zdaj nam ponujajo nutricevtike, se spomnite tega izraza, se že pojavlja v medijih, torej, da bo hrana imela že, da bo tako modificirana, tako tehnološko to delano, da bo že vsebovala zdravilne komponente, torej vidimo, da nam te vodilne korporacije ponujajo v enem paketu povezavo energije, hrane in zdravja. Jasno, o zdravju bom pa zdaj kakšno stvar rekel, ne? Kaj iz tega izvira ven. Ne? Torej, bolje preprečevati kot zdraviti je pozabljeno. Zakaj? Če gledamo neke številke iz proračunov zahodnoevropskih držav, hitro ugotovimo, da 2-3% teh proračunskih sredstev gre za preventivo, ostalih za kurativo. Torej, preventiva je pozabljen del, je dosti naporna, zahteva veliko pedagoškega dela, prepričevanja in tako naprej, veliko usposabljena izobraževanja, osveščanja ljudi in v tej točki preventive smo kar več ali manj prepuščeni sami sebi. Torej imamo sistem, ki temelji na reprodukciji bolezni, ne pa na produkciji zdravja, kajti izhodišče tega je, da si je medicinsko stroko prisvojila velika farmacevtska veleindustrija. Nekoč so medicino financirali v glavnem države svojih proračunov, danes 80-90%, raj 90 kot 80, prispevajo farmacevtske korporacije, ki pa tudi dirigirajo smer raziskav in tudi jasno rezultatov. Neodvisnih raziskav je relativno zelo malo, poleg tega so pa raziskovalci, ki tvegajo, da gredo v to smer samosvojnosti, samostojnosti ali pa tudi poštenosti, če drugačno rečem, izpostavljeni hudim preizkušnjam, od tega, da jim ne objavljajo teh znanstvenih prispevkov v revijah, ki so pod nadzorom velike farmacije, do tega, da zgubijo službe, končajo na cesti, to skratka, igrajo se svojo poklicno kariero. In če gledamo zdaj tako znanost, kot je danes, vidimo, da je razcepljena vsaj v tri smeri. Tisto, kar mi poznamo, kar ne bi bilo osnova znanosti, torej ta akademska, ki ne bi se poučevala, oziroma se še poučuje na univerzah, je samo en segment. Potem imamo pa še korporativno znanost. In dobro veste, da korporacije novačijo najboljši študente po fakultetah, pa po univerzah, jih s štipendijami zavežejo in jih potem jasno premestijo v svoje tajne laboratorije, ker je velja čist drugo načelo kot akademska svoboda. Tam velja načelo čim prej odkri, patentiraj in komercializiraj. Jasno, za komercializacijo so odgovore druge strukture v korporacijah. Prvi dve točki morajo pa ti znanstveniki, predvsem mladi, čim prej izpolniti, drugače poletijo na cesto. Torej gre za to, da tukaj ni mene etike. To vse deluje po načelu za profit, torej profit nam, posledice vam. Zato so najbolj tvegane tehnologije ravno tiste, ki izvirajo iz korporativne znanosti v njihovih več ali manj tajnih laboratorijih. No in tretji segment, ki se pojavlja recimo tudi v EU zelo intenzivno, je tako imenovana ekspertokracija, to pomeni, imate določen del raziskovalcev ali pa znanstvenikov, ki za določeno primerno šumenje denarja podpišejo karkoli. Ni dolgo tega sem srečal enega od našega uglednega raziskovalca, mi je rekel takole, ne, za
50 evrov ne bom podpisoval, za 150 podpišem pa karkoli. No zdaj jasno, če ljudstvo bere neko ekspertizo, ekspertokratov, ki ponavadi podpira neko politično odločitev, brez kakšne strokovne ali pa znanstvene podlage, potem ljudstvo misli, aha, da so pa štiri doktori znanosti podpisani, bo pa ja držal, to pa pri meji vse imajo doktorate, ne. In tega je ogromno in to kroži jasno po te politični sferi, torej ekspertokracija. Če ste že omenil znanost pa doktorat, koga imam tudi jaz, lahko rečem, da to tukaj zamotiška, to ni znanost, ampak je tehnologija. Ja. Znanost v definiciji je nekaj svobodnega, v bistvu znanosti je, da človek ne verjame avtoritetam, ampak da sam pride do rezultata oziroma hoče dokazati tega. To je bistvo znanosti. Se čistili na stavo. Definicija znanosti in vse, kar si upisal, pa ne spada sem notri, lahko rečem. No ta akademska, ja, ne, se veš. Ta nekje pa, ne. Tudi ta je ben padla. V redu. Ne, se strinjam s tabo, lej. Udar je tudi v to, se strinjam popolnoma s tabo. Ampak jaz sem malo romantično govoril, da mi še vedno razmišljamo, da je akademska svobodna znanost. Ti pa ni, ne. Sem bil na inštitutu za biologijo v službi, prej sem 10 let volontiral in zdaj sem imal 20 let svojo firmo in moje izkušnje so, da je univerza velikrat bolj okrutna od firm, zato ker nima nobenih zadržkov, ker tisti, ko so tam, skozi tam delajo in pa mislijo, da se lahko vse prvošijo. Tudi to. Mogoče je to malo ostro, ampak je točno tako. Bi lahko tudi... Ne, se lej. Mislim, to so moje izkušnje, ki bi lahko tako tako, ampak našli predavanje. Ne, fajn, da se dal. Ampak jaz sem malo schematiziral, če me prav razumeš, ne, zato ker je... Ja, se to moš kot konstruktivni. Ja, se veš, ne. Jaz sem govoril, kako ljudje participirajo akademsko znanost. Ne, ti si insider, ne. Ja. Kdo od zgune pa misli, teli pa ja, so žlahtni profesori, insider, ki nas učijo in nam talajo diplome, ki jih moramo mi zagovarjati. Ok, sostinjam s tabo. Poznam tvojo zgodbo, to je dobro. Torej, jasno, ta triplet, ta trojnost, ne, če zdaj zapakiramo v ta del energija, hrana in zdravje, potem vidimo, da imamo paket. In zdaj jasno, tudi te zadnje zgodbice, ki se dogajajo o združitvi teh velikih korporacij, največjih na svetu, ki jih poznamo več ali manj vse, torej moramo vedeti, da pet največjih, to ni samo zloglasni Monsanto, so še druge, ne, združuje hrano in zdravje kot nutriceutiko, torej vidimo, da hrana v tem paketu, ko sem ga prej našteval, torej od kemičnih gnojil do pesticidov, do genske tehnologije, do semen, nadzor nad vsemi vhodnimi parametri ali pa pogoji za uspeh tega podsistema, se je združil z zdravjem. Zdaj vidimo te ohceti, ko se ne bi ženil Syngenta, Monsanto in Bayer in te v raznih kombinacijah, kaj se bo zdaj poženil Movil, kaj bo z tega rata Matutvil, gre pa zato, da je to logika koncentracije kapitala na globalni ravni. Torej, če zaključim s peto, so klimatske spremembe, okay, ne bomo, ki danes govorili, jasno, da nam lahko zagodejo tako v feedbacku, da nam poslabšajo ali pa izboljšajo na nekih nivojih ali pa na mikroregijah vse te elemente nazaj. Torej, v vsem tem dogajanju, kriznem, ne, se mi pogovarjamo samo o ekonomski, finančni, gospodarski krizi, kot da drugih kriznih aspektov sploh ni. So pa, če je 2008 bruhnila finančna kriza, nas analitiki na globalni ravni napovedujejo izbruh prehranske krize. Sam datum še ni znan. Pri prehranski krizi pa je rekel nekaj besed o stanju v Sloveniji. Mi smo v zadnjih 20 letih, ne bom govoril 25, podatki so za 20 let, izgubili 100 tisoč hektarov obdelovalne zemlje, torej četrtina slovenskih fondov je zabetoniranih, zasfaltiranih. Mi smo izgubili več zemlje kot celotna Nemčija po drugi svetovni vojni, pa vemo, kakšna je razlika v površini Nemčije ali pa Slovenije. Torej, ena mala Slovenija se je špogala tako strahotno izgubo rodovitnih površin. Po drugi strani smo, če gledamo 10 let, zgubili 13 tisoč malih kmetij, poprečno 3 na dan,
To je po mojem oceni največji etnocid, ki ga je Slovenija doživela v svoji zgodovini. Kajti, takle fond zgubiti v neki taki mali državici, torej, ko sem rekel, tri male kmetije na dan, so izumrle, lahko rezultira samo v stanje, kot je danes, da praktično dve tretjini hrane uvažamo, imamo najslabšo samooskrbo v Evropi. In kot druga stvar, ki smo pa blazno uspešni, imamo pa največjo kvadraturo supermarketov na prebivalca v Evropi. S tem, da smo v času osamosvajanja Slovenije ali pa del naše državotvornosti zamaštrali dve bistveni stvari. Svobodo smo zamaštrali za svobodo izbiranja na daljincu televizijskih programov. Če gledamo zdaj te temelje demokracije, kot je svoboda, ne? In potem jasno, vso to odločanje se je pa reduciralo na odločanje, kaj bomo kupili v supermarketih. Torej vidimo, da ta pomik v potrošništvo, ki smo se mi predstavljali v bistvu osamosvojitev bolj v to smer zahoda, te razkazovanje obilja po supermarketih, je korporacijam popolnoma v slovenskem prostoru uspelo. S tem, da nekaj ne smemo pozabiti. Ko neka taka dežela, ki je predmet udara, zdaj govorim o prehranskem udaru, ki traja nekje 10, 12 do 15 let, z nizkimi cenami, z mrežo marketov, cilj tega je uničenje lokalne samooskrbe. In ko je ta cilj dosežen, ko je ta samooskrba tako omejena, potem se začnejo oligopolno cene dvigovati. In zdaj se bo to začelo v Sloveniji. Samo gledamo, kaj se bo dogajalo na pri cenah živil. To so resne napovedi in Slovenija je popolnoma nepripravljena na ta scenarij. Če zdaj primerjam Slovenijo z Anglijo, ki je leta 2005 začela program Food 2030, torej hrana 2030, ko so oni štartali s tem nacionalnim programom, so imeli 74% samooskrbo. Pazite, Angleži. In se s tem programom, ki je razpet od lokalne skupnosti preko vrtcev, šol, naselij, vasi, mest do cele države, želijo leta 2030 približati 100% samooskrbi s poudarkom na to, da je to temelj nacionalne varnosti države. A ste vi kakšen tak program ujeli v Sloveniji? Jaz ga še nisem slišal. Torej, potem se ukvarjamo z igro v peskovnikih, torej, ki hujšega narečem. Torej, država, ki je resno daje, bi rekel, poudarek na nacionalni varnosti, ne, se loti programa, ki obsega celotni družbeni spektr podsistemov v interesu nacionalne varnosti. Mi še vedno veseljačimo, kot da se to od nas ne tiče. Mi grede, ki sem prej omenil prst. Lansko leto je bilo svetovno leto varovanja prsti. Jaz nisem enega članka ujel, enega omizja na obenem mediju, da ne bojo nekakšnih televizijah, ene omembe na radiju, pa ni bil svetovni dan, ampak svetovno leto. In ko sem spremljal te analize, ki so v te letnici prihajali ven, me je zgrozilo, pa sem mrske hudega navajen, kajti resni analitiki nas opozarjajo, da največji problem človeštva je izginjanje rodovitnosti prsti. Ne klimatske spremembe, ki so itak bubble, ampak gre za to, da je ta membrana življenja, ki pokriva planet, torej teh ta peden ali pa teh 20 cm top sojla, če bomo nadaljevali s to noro agrokemizacijo naprej in s to betonažo in asfaltiranjem naprej, v roku dveh generacij, to v roku 60 let, nam grozi katastrofalna globalna lakota zaradi uničenja top sojla. Vi veste, da za en cm narava poprečno rabi nekaj 500 let, odvisno od geologije, lokalne lahko tudi več, mi pa to lahko uničimo v parih tednih. Ne? To smo videli dokazali, ko smo uničili 100 tisoč hektarov v Sloveniji. Torej, temeljni problem, od enih problemov se sploh ne pogovarjamo. In to je tisto, kar je najbolj nevarno v tem svetu,
ki poka po šivih že za tega, ki mora jaz rečem takole, veste, narava ni več sposobna polniti supermarketov. Ni več sposobna. Biosfera tega norega potrošništva ne more polniti. Enostavno zaradi za to, da sem prej omenil koncept neomejene rasti, kot koncept rakavega tkiva in jasno, po drugi strani to potrošništvo, ker veste, da globalni velekapital, zakon tukaj velja, da je padajoča profitna stopnja, zato da so te siloviti pritiski na javne skupne vire, da se dogaja ta drama okrog vode in tako naprej, ne samo, ni samo vprašanje vode, tudi te podsisteme družbe, kot je zdravstvo, šolstvo in tako naprej. Skratka, premik v ropanje še tistega, kar ni do konca izropano, po načelu, kot sem rekel, profit nam, posledice vam. Zdaj, vsi že vidimo, kaj se dogaja, torej, da napredovanje tehnosfere na račun uničevanja biosfere ima totalne pozitivne feedbacke in tudi v glavnem pozitivne, ne negativne. In tisto, kar mi lahko opažamo, temu rečejo popularno v medijih naravne katastrofe. Samo to ni nobena katastrofa, to so samo odgovori narave na tisto zrušenje ravnovesij. Itak ne vemo dobro, da narava ni nikoli v ravnovesju, ampak je največ produktivno ravno na fraktalnem robu. In tudi človeška družba, če gledamo zdaj povzetek tega, kar sem prej omenil Špenglerja, Špengler pravi takole, vsaka civilizacija ima en zametek, en vzpon, en vrh, padec in za ton. In mi smo tlele. Za ton. Kajti sistem, ko sem govoril o sistemu, je pa šel do točke, ki ga lahko pojasnil za pogledom sistemske teorije, ki pravi pa takole. Bom poenostavil. Sistem, kot je človeška civilizacija, pa zahodna civilizacija, jasno vedno rešuje določene probleme in za reševanje določenih problemov se rabi določene inpute energije in snovi. In jasno, te vnosi povečujejo kompleksnost sistema, torej kompleksnost narašča, jasno s tem narašča tudi kompleksnost problemov in tudi inputi, ki so potrebni. Ko pa sistem preide v neko točko, kjer vsi te inputi ne morajo premakniti sistema na večjo kompleksnost, ker so nezadostni, potem se začne dogajanje, ki mu pravimo cona bifurkacije. Torej, sistem preide v cono bifurkacije, v cono razcepa, postane nestabilen v vsaki točki, nepredvidljiv, nenapovedljiv, skratka pade v tisto, če mu pravimo kaos. To dobro razlaga teorija kaosa. In v coni bifurkacije se definitivno nahaja zahodna civilizacija in če sta možni samo dve poti. Ali preskok v nov fazni portret sistema, torej pomeni preskok v nov atraktor, v novo kvaliteto, ali pa razsutje sistema in feedback. To razsutje smo doživeli tudi tle, v času razpada Rimske imperije. Rimski imperij je padel znotraj. Tisti sunek Germanov od zunaj je bil samo še tisto, če mora pravimo, veste, ko se igramo, pa v domine postavljamo v niz, samo eno domino frcnamo in cel niz domin lahko jih je tisoč pade za tega mehnega treslaja. Torej, to je ta efekt, halo efekt nestabilnosti v vsaki točki. Torej, zahodna civilizacija je pa šla v točko bifurkacije, v cono kaotičnih dogajanj. Paradoksalno je to, da sem prej omenil Newtonovo mehaniko, ki ne bi obvladovala to našo sedanjost, ta naša razmerja, govorimo o tej podobnosti preko meril, in s katero mi interpretiramo tudi dogajanje v živih sistemih, kar je popolnoma zgrešeno, kajti verjetno že dobro veste, da z metodami fizike in kemije, kot mi začnemo pojasnevati, fenomen življenja ne pridemo nikamor. Šele zdaj, ki je prišla do te zadnje revolucije v znanosti, ko se je načela kvantne fizike in epigenetike in tako naprej, se začeli to ugrejevati v pogled na življenje, smo premaknili ta referenčni okvir in dobili neke
širšo pogleda, ampak tega še ni niti v programih fakultet, ki dosti niti ne, v, še manj pa v javni percepciji. Torej, preskok v nov fazni potret pomeni, ravno tisto, ko sem prej rekel, ne, če te znanstvene revolucije, ki so bile v prejšnjem stoletju, mi se jih spomnimo, ne, če je relativnostna teorija, če gledamo zdaj makrokozmos, ne, ali pa mikro, ne, zdaj, ta dva nivoja, če je makrokozmos pač kozmični nivo, tukaj ta fatalni premik naredila Einsteinova relativnostna teorija, ki je naredila pravo prekucijo v percepciji, no prva je bila itak kopernikanski obrat v srednjem veku, pa heliocentrični pogled na svet, ne. Na mikrokozmu smo imeli revolucijo v smislu kvantne fizike, ki je nam odprla to perspektivo na atomarni svet in subatomski svet. Za ta naš svet, v katerem živimo, pa velja teorija, ki jo ben hoče videti, torej teorija kaosa. Ne, kaotičnost človeške družbe, nepredvidljivost, nenapovedljivost dogodkov, kaj bi dali politiki, koliko milijard bi investirali, če bi nekdo naredil nek model, s katerim bi lahko napovedovali družbene dogodke, pa družbene spremembe ali pa vedenje ljudi. Ni šans. Torej, to, ta nivo, ne, sem prej govoril podobnosti preko meril, o te fraktalni podobi, tudi evolucije, tudi človeške družbe in tudi ekosistemov, o tem se dosti ne menimo, tudi znanost je dosti obdrinjena na rob, čeprav je tukaj najbolj propulzivna odkritja prihajajo ven. Torej, sistemska teorija, da tle malo zapremo to stvar, nam govori o tem, sem tle povezal na redu z Oswaldom Spenglerjem, ki je po intuiciji dobil ta krožni pogled v zgodovino in s tem tudi sposobnost napovedovanja dogodkov. Jaz sem se v poznih 60-ih letih, po 70-ih začela razvijati sistemska teorija, ki nam je pa aplikativno povedala, kako se ta sistem človeške, tudi človeške družbe vede in kaj lahko pričakujemo v tem scenariju. Če zumiram v tej točki tistih petih temeljnih, vseh je še več, ne, kriznih dogajanj, kot je ekonomska kriza, kot je energetska, kot je prehranska, zdravstvena in klimatska, ki se dogajajo na globalni ravni, potem lahko vidimo, da če povzamem rešitve, ki se ponujajo tudi v tuji literaturi in strani analitikov, je rešitev pri temi globalnimi turbulencami enostavno prehod na lokalno raven. Tukaj gre za spremljanje dogajanja v ekosistemu. Poglejmo primernega starega gozda, če ga pozvujemo, ne, na ravno meni posegov človeka ekosistem deluje, ne, torej vse je reciklirano na lokalni, na tej ravni minuciozne porabe energije, vse je v bistvu poteka na sončni pogon, kratki fluksi materije so, držimo snovi na malih razsežnostih, torej vidimo, da so to neke optimalne rešitve in če gledamo evolucijsko, ne, koncept gozda je že poznan na planetu od karbona naprej, takrat so ga sestavljale preslice in praprotnice, potem so jasno vrste prihajale in odhajale, koncept kot tak je pa ostajal, isto kot imamo analogijo nekimi koralnimi grebeni ali pa s podobnimi ekosistemskimi rešitve in torej narava nenehno preigrava rešitve, ne glede na to, ne sestavo vrst, ki se menja skozi, bi rekel, geološka obdobja. In ta lokalna raven, ki je v tem turbulentnem, kaotičnem času na globalni ravni potrebno razrešiti, ne bi temeljila na osnovnih predpostavkah biotskega preživetja človeka. Nekako tokle je. Kaj je tisto, kar je biotska potreba človeka za preživetje? Prva stvar, streha nad glavo. Torej, moramo imeti na lokalni ravni, na mikroravni usposobljene skupine, ki so sposobne nekih del, ki nam zagotavljajo streho nad glavo, torej bivališče. Zgradna bivališče.
Druga stvar, ki je potrebna, hranjena voda. Na lokalni ravni. Iz moje prakse govorim v Sloveniji, ko sem delal v EPK v Mariboru, lokalno samooskrbo s hrano, pa tudi v Gornje Savski regiji in še drugje se bo dogajalo, so ljudje izjemno razumeli ta pomen lokalne prehrane. Jaz sem tudi zdaj, ko se dogaja ta bitka za vodo, tudi predvsem na evropski ravni, boste videli, ko zdaj bodo dramatični dogodki glede TTIP-ja, TISE in teh sporazumov, CETE tudi, ne, jasno, ker gre za ta poskus, ko sem ga prej omenil, da se privatizira še tisto, kar naj bi nosilo neki profit. Torej, skratka, bivališča, hrana in voda, lokalno, čim večji meri. Jaz sem prej za to omenil angleški nacionalni program Food 2030, kot primer neke modre države ali pa neke bolj pametne politike, kot je naša, ki se loteva tega velikega problema in za lokalizacijo samooskrbe lokalne, torej tem primeru državne skupnosti. Potem gre za obleko in obutev, torej človek potrebuje določena oblačila skozi sezonsko menjanje letnih časov. Potem gre za neko lokalno nivo energije, torej energetski lokalni viri, ki jih Slovenija še kar nekaj ima, čeprav je popolnoma neizkoriščena geotermalna energija in propad lesne industrije, vidno na vsakem koraku. Potem gre za osnovno zdravstveno varstvo, šolanje, torej bomo rekli, ne samo osnovne šole, tudi srednje in višje fakultete in jasno, neka kulturna avtonomija, neka kulturna identiteta naroda ali pa skupnosti, kako kot temu rečemo. Torej, tisti narod, ki bo to zagotovil, bo zvozil turbulence, ki nas čakajo. Če ne bomo tega zvozili, bomo imeli velike probleme. Tudi tle. Jaz sem omenil te velike diskrepance, ki pokajo predvsem pri prehrani, znajo pa tudi pri vodi. Mi smo dejansko vso obutveno in oblačilno industrijo uničili v Sloveniji, oziroma dopustili, da se uniči. Z energijo lokalno se praktično noben ukvarja. Bom sam primer povedal, zdaj imamo hude bitke skupaj z lokalnim prebivalstvom Lendave, kajti kapital, ki je parkiral na Deviških otokih, odpira firmo v Angliji, ki s Petrolom joint venture dela z ambicijo, da začnejo fracking v okolici Lendave, v prvi fazi 200 vrtin. Jasno, ambicija je normalno takale. Ne? Torej, ukraden denar prihaja nazaj, 80 let bo koncesija ali pa 15 let, ko bodo spokali s svojim plinom in denarjem, bo pokrajina totalno uničena, zastrupljena. Alternativa je pa tisto, kar je dragoceno na lokalni ravni, torej obilje geotermalne energije, torej odprta pot do raznih termalnih zdravilišč, ogrevanja rastlinjakov in tako naprej. In jasno tudi obilje podtalnice, ki v oboji je bilo uničeno, kajti fracking ne bi segel do globine 2600 metrov. In to globino ne bi se obrizgale set strupenih kemikalij. In kaj, da vam samo to povem, v večini držav Evrope je ta tehnologija prepovedana, nazadnje je bila v Angliji prepovedana, kajti angleška vlada je zahtevala od teh firm, da podajo sestavo kemikalij, ki jih brizgajo v globino, in ko so korporacije rekle, da je to njihova poslovna skrivnost, so potem angleška oblast rekla, potem pa ne boste tega pri nas izvajali. Skratka, te svinarije se selijo v Slovenijo. Mi grede, recimo, ko smo zdaj pričali, bili tem razprodajam vodnih zalog Slovenije, veste, v naciji le predstavljajo, da je tale Kostella, tamle, pač me se peleš, zgejaš tisto polnilnico, ljudje si ne predstavljajo, da je to točka, kjer se zbirajo ves vodovje od razvodja Snežnika, Kočevskih pragov, zdol, Goteniške gore in tako naprej, da je to veliko podzemno jezero, katerega zbirno mesto je ta polnilnica. Mi moramo te stvari ocenovati tako kot, pa tudi glede vodne varnosti, ne, podaril ne samo prehranske,
Mi smo izjemno ogrozili vodno varnost Slovenije, vredno nekaj besed. Mislim, da je bilo pred 5 dnevi, sem slišal prvič, da je uradna hidrološka stroka, ki je sicer tudi odrinjena od odločanja v Sloveniji, poleg gozdarjev še ena žrtovana stroka, končno uspela izjaviti, da ima Slovenija negativno vodno bilanco. Torej, da več vode zgubljamo, kot nam je narava vrača v podtalnico. To je izjemno pomembno. Gre za vodno bilanco, ki je negativna, ob tem, da moramo nekaj vedeti, da kapital, ko je končal gradnjo avtocest, ti bagri, težka mehanizacija, se je začel seliti na reke pod pretvezo reševanja poplavne varnosti. In jasno, ni župana, ni občinskega sveta, ki ne bi roke dvignil. Bomo prišli, bomo regulirali, zabetonirali reke, da ne boste pod vodo. Tukaj dobijo takoj ja, in potem, kaj se nam dogaja? Da je Slovenija postala poligon gradnje otočnih kanalov, po domač vedeno toboganov, melioriranih, betoniranih vodotokov, ki po hitrem postopku odvajajo vodo iz pokrajine. Zato nam pada podtalnica in zato imamo tudi in suše in poplave. Torej, če zdaj združimo upad podtalnice, drugič suše in poplave, to so pa tri elementi, ki sestavljajo vodni stres. In ko bomo mi priznali v tej državi, da je Slovenija globoko v vodnem stresu, potem bomo šele lahko začeli reševati te velike nakopičene probleme. Dokler bomo pa vsak od teh ločeno obravnavali, pa bomo rekli, aha, vse poplave so za klimatskih sprememb, pa suše so za klimatskih sprememb, pa potanica nam itak niha gor pa dol, torej to ni meni problem, če gre dol, bo šla tudi gor, ni res. Mi imamo, kjerkoli pojav v naravi gledamo, dobimo obliko sinusoide. Sem prej omenil, da narava ni nikoli ravnovesil, je vedno v dinamičnem ravnovesil, kjer neke homeostatske sile ali pa homeostatski mehanizmi, feedbacki, poskušajo ta nihanja kompenzirati. Zdaj, mi moramo vedno gledati trend, kam je ta krivulja obrnjena, lahko je takole, ne? Ali pa gor obrnjena. Ne? Tukaj so te prevare. Če gledamo samo, recimo, če gledamo tale del, se nam kaže kot dvig. Če gledamo tale del, če tega povečamo, se nam kaže kot padanje. Ne? To je ta podobnost preko meril. Mi moramo vedno se odločiti, v katerem merilu bomo določen pojav obravnavali. Če gledamo zdaj recimo časovno lestvico, ali bomo obravnavali klimatske spremembe v času 50 let, ali 100 let, ali 1000 let, ali pa milijon let. Vedno imamo sinusovido na radi. Ne? Tukaj so te prevare možne, tudi pri vodnem režimu, kot sem omenil, ko se problemi gospodarjenja, ki itak to ni gospodarjenje, kajti z vodnim režimom v Sloveniji gospodarjamo kot s podjetjem v stečajnem postopku, torej vsak pride v svoj kost pobere, ki se mu zdi ali pa se je odločil ali pa uzurpiral, da mu pripada, en bi namakal, en bi sušval, en bi ne vem, zastrupil to vodo, odplaken odzlivo, skratka vsak počne nekaj, nihče pa nima pregleda na celotnem dogajanjem. Če bo nas Evropska vodna direktiva, ki je en redkih zakonov, ki je dober, zavezuje, mi pa zdaj zamujamo, mislim, da je ne 7 let, za dinamiko, kot jo predpisuje Evropska vodna direktiva, v gospodarjenju z vodami. Tukaj, če govorimo o sušah in poplavah, tukaj sem prej omenil kaotično načelo v tem našem razmerju, torej v razmerju dimenzij, v katerih mi živimo kot ljudje, potem tukaj veljata dve temeljni načeli, ki si dobro zapomnim, ko bomo obravnavali ali pa ocenjevali dogodke v našem nivoju razmišljanja in bivanja. Prvo načelo je tako imenovani Noetov pojav. Drugi pa Jakobov. To so analitiki potegnili malo vse to pismensko ven, pa nič hudega. Te dogodki, se lahko, če obravnavamo zdaj Noetov pojav, se nam lahko nepričakovano, nenapovedljivo, nenadoma zgodijo. Kar nekrat imamo obdobje poplav,
prejela pa suša. Se spomnite, kako je bilo v Sloveniji? Leta 2003, 2004, 2005 so imeli izjemna sušna obdobja, potem je bilo mečkan pauze, je sistem preskočil na novo ravnovesje, smo imeli pa cel niz poplav, zdaj je spet pauza. To je novi to fenomen, torej sistem lahko nenadoma preskoči v nov fazni portret, kot sem prej govoril, da je tudi zahodna civilizacija je pred tem, da preskoči v nov fazni portret. Jakobov pojav, ali pa Jakobov fenomen, je pa podobnost v tem smislu, da ko imamo en pojav, ima pa ta težo, da del časa, ki obstoji, vedno bo del časa tudi obstal še. Torej neka vztrajnost. Ne? Torej, če ga tole povežemo, ko se suše pojavijo, imajo tendenco, da vztrajajo recimo nekaj let. In potem preskoči s tem novo ravnovesje, imamo obdobje poplav, ki spet vztrajajo neko obdobje in potem imamo nov preskok, nov fazni portret sistema. In tako je treba obravnavati naravo in tudi človeško družbo. In na teh področjih se dogajajo strahotne manipulacije, pa dezinterpretacije, kajti vi dobro veste, da živimo v svetu, kjer je najbolj ogrožena resnica. Živimo v svetu popolne manipulacije masovnih medijev in tisto, kar nas drži po koncu, lahko še, ker se zadnja ročna zavora, ki jo imamo, je ohranitev zdravega razuma. In cilj vseh manipulatorjev je točno to, kako populaciji uničiti zdravi razum, ne, kako jo zmanipulirati, kako razbiti socialno mrežo, to tkanje, ki sem ga tudi prej omenil, da v naravi vsi te odnosi med živimi organizmi delujejo v spletu, v mreži odnosov, tudi človek je tisti, ki je najmočnejši, takrat, ko je v mreži odnosov, v podporni mreži, ki podpira življenje, ki podpira preživetje, ne pa to, kar nam govoričijo duševno bolni politiki. Bom sam eno izjavo povedal, da rabimo več znanja za večjo konkurenčnost. To skozi rola. Ampak dajmo malo pomisliti, kaj to pomeni. Torej, več znanja pomeni, da iz enega žaklja, ki je tam, zajemamo tisto, kar v žaklju je. Jaz pravim, da mi rabimo več domišljije. Razcvet domišljije, kajti tisto, kar v žaklju je, je pomeni samo reprodukcijo obstoječega, ne pa produkcijo novih kvalitet, preskoka na novo kvaliteto. Zato pa rabimo razcvet domišljije in razcvet inženirskega duha, torej ta razcvet kreativnosti, ustvarjalnosti, kar pa vidimo, da v naših šolah, če gledamo te naše boge otroke, jih vzgajajo v reproducente, v neke piflarje, v tiste, ki uspeva samo tisti, ki je najbolj, imam najmočnejši zid sleden. Jaz sem s tistim količinskim znanjem, brez interpretativne sposobnosti, pa presežka v kreativnost, nima kaj početi. In postane fah idiot, kar je pa cilj elit. Torej, če gledamo zdaj več znanja za večjo konkurenčnost, če gledamo zdaj konkurenčnost, pa tezo o neskončni rasti, pa omejenih planetarnih virih, potem pogledamo, kaj ta konkurenčnost pelje. Če sem jaz konkurenčen vam, pa so potem mi dva konkurenčna še unem, pa naša ulica, uni ulici, pa ta tovarna, uni tovarni, pa ta država, uni državi, konkurenca v zadnji inštanci pomeni vojno. Ne žuza. In to je zame vojno hujskaštvo. Tisto, kar človeštvo rabi, je sodelovanje, sobivanje, simbioza, nova kozmologija, sobivanja z sočlovekom in z naravo, kajti mi smo izšli iz te narave. Jaz pravim, da človek ni prišel na ta svet. Mi smo prišli iz tega sveta, ker smo del tega sveta. Ne na ta svet. Ne? In vidimo, da vse te težnje elit, ki uzurpirajo vsa načela, se vidimo, da demokracija je parodija, ne, temeljijo na tem, da se nič ne spremeni. Torej, ubijanje domišljije, kreativnosti, ustvarjalnosti generacij, ki prihajajo, in jasno neka staza, neko nedogajanje v reprodukciji obstoječega. Zato je ta prehod na lokalno raven. Pomeni,
na obnovo socialne mreže na nivoju lokalne skupnosti. Pomeni, da začnemo skupaj reševati fundamentalne probleme preživetja, torej sem govoril o biotskih potrebah človeka, in zato potrebujemo simbiotske odnose med sebojne, ne pa konkurenčnost. Ne. Poglejte, mi imamo v slovenskem jeziku eno lepo kodo. Ne. Imamo izraz srečanje, pa imamo izraz srečo. Sreča, ne. Torej, očitno je nekoč srečanje z človekom prinašala srečo, drugače ne imeli istega korena. Zdaj pa, če pa zdaj so človeka gledamo kot grožnjo, kot konkurenta, ki nas bo izničil, prevaral, nategnil, kolik pa nekaj, kako temu rečemo, potem iz te sreče pa z tega srečanja ne bo nič. Iz tega izvira samo vojna vsakogar proti vsakomur, bellum omnium contra omnes. Poznamo star latinski pregovor. Torej, gre za premik paradigme. In tisto, o čemer jaz pravim, biozofija, torej modrost narave, ki je imela stotine milijonov let evolucije, ker so se preigravale vse možne variante. In vse te rešitve imamo. Ta muzej narave je odprt 24 na dan. Nobene vstopnije ne treba plačati. Rabimo samo biti pozorni opazovalci, rešitve najdati, jih prinesti v človeško družbo in jih pošteno realizirati.